Bi rekli, da je skoraj z vsake hiše vsaj en član že kdaj pel pri zboru. Druži jih veselje do fantovskega večglasnega petja. Največkrat nastopajo na prireditvah, ki jih organizirajo domača društva, seveda pa se z veseljem udeležijo tudi ostalih nastopov. Vinogradniški pevski zbor Lisec deluje peto leto. Zbor šteje 12 pevcev, ki pa so tudi vsi vinogradniki iz več različnih vinogradniških društev. Fantje radi lepo zapojejo, se družijo in prijateljujejo. Za nastope v različnih priložnostih, ki jih pripravlja umetniški vodja Robert Markovič. Spomladi je v vinogradu začetek del z rezatvijo, vezanjem, mogoče celo okopavanjem. Lepa in sončna pomlad z ne preveč burnim poletjem pa lahko vinogradniku prinese obilo jesenskega veselja. To bomo slišali v ljudski pesmi, ko prišla bo pomlad. Sledila bo pesem Tineta Lesjaka, bodi pozdravljena rojstna vesica. Bodi pozdravljena rojstna vesica, vedno ljubiče te Boža oko, kot bil za Drevju košatec
prve zapise o grozdju in vinu je moč najti v starodavnem sumerskem besedilu iz 3. tisočletja pred našim štetjem, v epu o Gilgamešu. Hieroglifi iz obdobja starega Egipta nakazujejo, da je bilo vino takrat rezervirano izključno za duhovnike, državne funkcionarje in faraona. Evropi so pridelovanja grozdja predstavili stari Grki, o čemer priča Homer v svojih pesnitvah, grški kolonisti pa so prakso raznesli po vsej koloniji. Tako je trta prišla tudi k nam. V crkvah ob Krki so po trti poimenovali pevsko skupino Društvo vinogradnikov. Nocoj bodo zapeli dve Slakovi pesmi, o enem kletarju in o enem prijatelju. Skupino vodi Miha Tomše. Je tako, da mora biti za to prijatelje rampola. Vse bi pripravimo si zgodbe in vidi, koliko nam razgreje kri. Bolimo jih kriti, jer bom lahko po zimi se pred mrazom. Pa ne spijemo, a za me je najlepše, ko mi svet pa himo nuja čaše hladi. S pomočjo katerega organizirajo tudi samostojne koncerte. Slišali bomo dve pesmi legend slovenske narodno-zabavne glasbe. Prva bo Slakova Ne prižigaj luči v spremljavi harmonikarja Darka Štamcarja, druga pa Kovačičeva Mreža iz sanj. Ne prižigaj luči.
Gorico društvo vinogradnikov Šentjanž deluje pod uradnim imenom Šentjanški jurjevalci in gojijo ljudski način prepevanja slovenskih, predvsem ljudskih pesmi. Sodelujejo na prireditvah v okviru društva, so pa tudi njegovi ambasadori, vse ga zastopajo na cvičkariji, vinskem sejmu in ljubljanski vinski poti. Večkrat jih pot zanese tudi na Primorsko, radi obiščejo slavljence o okroglih jubilejih, godovih. Vsako leto postavijo klopotec najbolje ocenjenemu pridelovalcu cvička iz njihovega društva. Dve ljudski pesmi bomo slišali. Prva, Ena starček, je v priredbi Metoda Pečarja, ki zbor tudi vodi. Druga pa bo predstavila Tri babe. Kakšne so. Zahvalil se Bogu.
malo drencali. Ljudska glasba, pesem, ples spremljajo očitno še dan danes marsikoga. Posamezniki se tako združujejo v manjših in večjih skupinah, ki predstavljajo vse, kar je ljudsko. V Trebnjem to poslanstvo uspešno izvaja kulturna skupina Na smeh, ki jo vodi Branka Moškon. Njihove goce smo zdaj slišali z večkom ljudskih pesmi, a ne da si zaslužijo še eno aplavz. Trškogorske ljudske pevke pa delujejo pod okriljem turistično-kulturnega društva Trškogorsko srce, ki si prizadeva ohraniti in predstavljati kulturno dediščino ene pomembnejših novomeških točk Trške gore. Ta vinska gorica je bila poznana že v srednjem veku pa že prej, tam so pridelovali žlahtno kapljico celo za menihe iz Stične, pa grajske gospode iz Starega gradu, Otoca, Hmeljnika in še za koga. Trškogorski vinogradi so bili tudi velik navdih Lojzetu Slaku. Nocoj bodo pevke zapele dve pesmi. Prva bo ljudska Na travniku med svetlicami, druga pa Henčkova Sončna dolenska. Zdajšnji je Matevž Sila. Trebanjska smerica postavnih fantov nekaj dana svoje ime, zato nizajo številne uspehe doma in v tujini. Z delom o novo sestavo so v sezoni 2014 začeli z rednim delom, kar radi pokažejo na nastopih. Poleg dobre volje in besede do petja pa jih vodi tudi želja po širino slovenskih umetnih in ljudskih pesmi. Nocoj bomo slišali te ljudske. Ta družba naj živi v priredbenih razlobka, in Čukova ženitev, ki jo je priredil Peter Lipar. La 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 la
priljubljeno in pomembno pijačo, ki spremlja in bogati številne evropske in mediteranske kuhinje, od preprostih tradicionalnih do najbolj prefinjenih in izdelanih. Bolj kot katerikoli drug pridelek odseva raznolikost dežele, lokalne kulture, ter podnebja in pobojev, pri katerih zori grozdje in pri katerih poteka njegova predelava. Moški pevski zbor vinogradnikov Markovec, ki je že tule, deluje 4 leta, v njem sodeluje 12 pevcev. Vodi ga Boris Krmc. Zapeli nam bodo ljudsko pesem v kozarčku in Zlobkovo pereto Eno dekle sem izbral. O tarče še izbiti će, potem pa zopet dalje gre, skos trne čez vasi, preko se še zmrači. Skos trne čez vasi, preko se še zmrači. O tarče še ga bom izbil, preko jo bom odklamil, še znore, če zvrti, jer mi Petri stoji. Še znore, če zvrti, jer mi Petri stoji. Prevladujejo bele sorte. Na Dolenjskem gojimo več vrst, ki v pravi mešanici naredijo cvičak. Prav slednji je razlog, da se zbirajo tudi društveni pevci vinogradnikov Suha krajina. Pevska skupina je nastala leta 2008, animator skupine pa je Lojze Kužnik. Nocojšnji pevski del bodo zaključili z Marultovo pesmijo Varčica in Slakovo Veselimo se prijatelji. Veselimo se prijatni, ki po zimi smo se zbratni. Prišla je poglad, da je čas se ja in vinograd obdrva. Veselimo se.